34. Alpski večer v Bohinju se bo odvijal 30. aprila 2022 v dvorani Danica v Bohinjski Bistrici. Nastopili bodo Alpski kvintet, ansambel Banovšek, Kraški kvintet, Mladi korenjaki, Igor in Zlati zvoki, ansambel Zupan, Veseli svatje in drugi. Halo kvintet je priredil skladbo ansambla Laufari z naslovom Laufarija. Potem, ko je zasedbo Partopirci zapustil baritonist Janez Jaklič, so fantje izvedli audicijo za novega člana. Izmed kar 60 kandidatov so izbrali Albina Jordana Dolenca, ki prihaja iz Šentjerneja. Albin je bivši član zasedb Sončni žarek in Nebo. V zadnjem obdobju je bil član nekaj vokalnih skupin in zborov. Danes imajo rojstni dan Marko Grahovar, pevec zasedbe Topliška pomlad, Lynn Marie, ameriška pevka slovenskih korenin, ki je bila 5-krat nominirana za nagrado Grammy, in Anja Skale, bivša pevka bivše zasedbe Mladi upi. Vse najboljše!